Pozdravljeni. Torej, moje ime je Mojca Perko in za danes sem vam pripravila predavanje z naslovom Fit do poletja. Namreč za nami je kar dolga zima, to je bil čas namenjen druženju z našimi najbližnjimi, ki je seveda potekal ob dobri hrani, ki pa je bila tudi verjetno precej kalorična. Še prejšnji vikend smo sedeli ob praznično obloženi mizi, ob prazniku, ki je predstavljal zadnji praznik v seriji praznikov, ki smo jih preživljali skozi zimo. Sedaj pa je končno prišla pomlad. Spomladanski meseci prinašajo revitalizacijo vseh stvari v naravi. To je čas rojstva. V tem letnem času se univerzalna energija prenovi in pomladi, zato je tudi za nas dobro, da smo fizično in čustveno odprti in sproščeni. Pomlad je primeren čas, da začnemo stopnjevati fizično aktivnost. Prav tako je smiselno, da prevetrimo naše jedilnike in damo na krožnike svežino pomladi. In da nam bo nekako lažje dvigniti našo fizično aktivnost, sem za nas pripravila seznam dolgoročnih pozitivnih vplivov rednega gibanja. Vsi vemo, da je telovadba najboljši način za vzdrževanje telesne teže. Če pa fizično aktivnost še povečamo, je to lahko odlično sredstvo za lažje izgubljanje odvečnih kilogramov. In zaradi redne telesne aktivnosti so naši organi in tkiva bolje preskrbljeni s kisikom. Tako tudi posledično boljše delujejo. In ker se med telovadbo poveča izločanje endorfinov, se že med samo vadbo bolje počutimo, prav tako po vadbi sami. Raziskave tudi kažejo, da pomagajo pri nespečnosti, da je odlična protistresna terapija in da pripomorejo k boljšemu krvnemu obtoku in zdravemu srcu. Prav tako pa vadba ugodno vpliva na profil maščob v krvi. In pojavlja se vprašanje, kako se gibati. Gibanj je veliko vrst. Ena izmed take so aerobne aktivnosti, kjer že samo ime vzdržljivostne aktivnosti nakazujejo, da si s tem krepimo srce in žilje. Med to spada recimo kolesarjenje, hoja, plavanje in pa skupinski športi, kot so košarka, odbojka, nogomet. Druga skupina vadb so anaerobne aktivnosti. To so vadbe za moč, pri čemer izvajamo krepilne vaje, bodi si z lastno težo ali pa pod obremenitvijo, kjer uporabljamo ročke, uteži, trakove, gume ali kakšne druge rekvizite. Tretji način vadbe so raztezne vaje. To so vaje za boljšo gibljivost. Med te uvrščamo na primer pilates, jogo in pa tudi vaje za zdravo hrbtenico. Prepričana sem, da lahko vsak izmed nas najde vsaj en način gibanja, ki bi nam lahko ustrezal. In tudi upam, da vas bom s tem predavanjem malo spodbudila, da boste začeli gibati še malenkost več. In če smo bili slučajno čez zimo zelo neaktivni, lahko zdaj rečemo tudi, kaj bi bilo primerno, kako sploh začeti po tako dolgem premoru. Za začetek je zelo priporočljivo, da namesto z dvigalom se odpravimo ali do pisarne, do prijateljice, kar peš, po stopnicah. Da namesto z avtom ali avtobusom opravimo pot peš ali pa s kolesom. Prav tako se mogoče odpovemo kakšni turški seriji in damo pot pod noge in gremo na kakšen dober in lep sprehod.
to bi lahko že bil en zelo dober začetek v naše fit poletje. In ker je pomlad res čas izjemnega pomlajevanja in regeneracije, lahko tudi s hrano in s prehranskimi dopolnili zelo veliko naredimo. Trajna lepota telesa in duha namreč prihaja od znotraj. Tako je zdaj čas, da najprej okrepimo jetra, odvedemo toksine iz telesa, povečamo cirkulacijo in se založimo z obilico vitaminov in mineralov. Jetra so naš največji notranji organ in hkrati tudi največja žleza v človeškem telesu. Ležijo v desnem zgornjem kotu trebušne votline, tik pod predpono. In so edini človeški organ, ki imajo izjemno lastnost, tako imenovano samoregeneracijo, kar pomeni, da se lahko sama obnovijo. In ker so jetra predstavnik pomladi, je zelo pomembno, da zdaj s primerno prehrano in s primernimi prehranskimi dopolnili spodbudimo delovanje le-teh. In ker se v jetrih odvija dobršen del prebave, je čas, da za to tudi poskrbimo. Namreč jetrne parenhimske celice, hepatociti, predstavljajo 70-80% citoplazemske mase tega organa. Te celice so vključene v sintezo beljakovin, v skladiščenje beljakovin in ogljikovih hidratov, v pretvorbo in sintezo holesterola, fosfolipidov in žolča in prav tako v proces razstrupljanja. Opravljajo pa še tudi obrambno telesa pred okužbami. Jetra sama kot taka nas ne bodo opozorila na težave z bolečino. Kadar se težave pojavijo, se na ta način tega ne zavedamo. Jetra so namreč organ brez živcev, ki bi predvajali bolečino. Zato je smiselno biti pozoren na sledeče znake. Ena izmed takšnih je slaba in počasna prebava. To spremljajo ponavadi kakšna napihovanja in občasne slabosti. Prav tako občutek neprestane utrujenosti, ki je velikokrat povezana z spomladanskim časom. Potem se pojavljajo tudi težave s kožo. Pozorni bodimo tudi na debelost, kjer z osrednjo porazdelitvijo maščobe okrog pasu. Pogosta virusna in bakterijska obolenja nas tudi opozarjajo na slabše delovanje jeter. Na jetra pa predvsem vpliva, kar pojemo ali popijemo. In v to sodi predvsem nepravilna prehrana, uživanje alkohola in pa stresni način življenja. Tako da je kar smiselno razmisliti, kaj nam dejansko gre na jetra. Naše telo ima sicer naravni sistem razstrupljanja, vendar smo danes okroženi s toliko toksinov, da je prav, da telesu tudi pomagamo. In pri Kali Viti imamo en krasen izdelek z imenom Liver Aid. Glavna učinkovina je pridobljena iz sredozemske rastline pegasti badelj in za izdelavo zdravilnega pripravka se jim uporablja plod. Izvleček tega plodu vsebuje flavonoide, kamor spada zmes učinkovin, ki jo imenujemo silimarin. Silimarin je že dolgo poznan in tudi zelo dobro raziskan. In velja tudi za eno najbolj učinkovitih sestavin za zaščito in regeneracijo jeter. Namreč ugodno vpliva na nivo jeternih encimov, ki skrbijo za lažjo in optimalnejšo razgradnjo odpadnih snovi, ki poteka v jetrih.
V pripravku so dodane tudi aminokisline. Med njimi sta metionin in cistein, ki vsebujeta žveplo in povečujeta samozdravljenje jeter. Krom podpira presnovo ogljikovih hidratov in s tem razbremeni jetra. Torej, Liver Aid lahko priporočamo vsem rednim uporabnikom zdravil, uživalcem alkohola in v primeru virusnih poškodb jeter. Prav tako je Liver Aid primeren vsem, ki so izpostavljeni stresu in toksinom, ki jetrom škodujejo. Doziranje je mišljeno v primeru zdravljenja 3-krat na dan po 2 kapsuli. Kadar pa želimo obdržati vzdrževalni odmerek ali v smislu preventive, takrat pa razpolovimo ta odmerek 3-krat na dan po 1 kapsulo. Vsekakor pa je smiselno kuro z pegastim badljem podpreti tudi z izbrano prehrano, ki vzpodbuja delovanje jeter. In sicer pitje limoninega soka na tešče sigurno pomaga spodbuditi delovanje jeter in pomaga k intenzivnejšem naravnem procesu čiščenja. Prav tako je zelo dobrodošlo korenje in rdeča pesa, ki ga lahko pripravimo ali v obliki sokov, smutjev ali enostavno na solato. Viri omega 3 maščobnih kislin so avokado, hladno sliskana olja, orehi in oreščki. Zeleno listnata zelenjava je eden izmed najmočnejših zaveznic pri čiščenju jeter, saj vsebuje izjemno visoko vsebnost klorofila. Ta je pa znan, da iz krvi dobesedno posrka strupe. Tega si privoščimo vsakodnevno v velikih količinah. Imamo tudi zeleni čaj, ne pozabimo tudi na njega, ki je zelo koristen in ima dosti pozitivnih učinkov na samo delovanje jeter. Tu so še špargli, ki delujejo kot diuretik, tu je brokoli, cvetača, zelje, brstični ohrod. Kalivita nam pa med drugim tudi nudi čudovit pripravek za razkisanje. Klorofil v likvid klorofilu je pridobljen iz listov alfa-alfa. To je rastlina zelene barve z izjemno visoko vsebnostjo klorofila, vitaminov in mineralov. Za nas je klorofil zelo pomemben in sicer zaradi izjemne podobnosti s hemoglobinom. Obroč klorofila je po zgradbi enak hemu, le da ima ta namesto magnezijevega jona jon železa. Oba, tako hemoglobin kot tudi klorofil, pa skrbita za transport kisika. Kaj nam prinaša uživanje klorofila? V prvi vrsti preprečujemo kopičenje alfa-toksinov in drugih kancerogenih snovi. Klorofil, kot smo že omenili, zelo učinkovito čisti kri. Razkisa, razstruplja, je diuretik. In ravno zato je bistven del čistilnih terapij. Uporaba je zelo enostavna. In sicer dnevno si enostavno pripravimo žličko do 3 klorofila, ki ga zlijemo recimo v liter vode in to počasi srkamo. Kajti hidracija je še vedno številka 1 pri procesih razstrupljanja. Pijmo dobro vodo, saj je voda eden od najpomembnejših načinov samočiščenja. Odrasle osebe je priporočljivo, da zaužijejo 1 do 3 čajne žličke na dan skupaj z vodo, za otroke po 4. letu starosti
pa je enkrat dnevno po pol žličke. Lahko zmešamo v vodo ali pa v sok, kar je bliže otroku. Ena od zanimivosti je tudi ta, da lahko v klorofilu, v razredčenem klorofilu, operete tudi solato ali sadje in boste s tem bili zelo učinkoviti pri odstranjevanju pesticidov. Kajti klorofil nase veže težke kovine. Danes že omenjen vitamin C. Zopet ga ponavljam, ker se mi zdi, da je to zelo primeren vitamin, ki bi naj bil na vsakodnevni bazi prisoten, ker ga enostavno tudi skozi zelo zdravo prehrano, skrbno pridelano, ne dobimo dovolj. In Kalivita nam dejansko ponuja najrazličnejših koncentracij in tudi oblik. Se pravi, pri težjem požiranju uporabimo likvid C+, ali pa za otroke žvečljive tabletke Lion Kids. V dnevno uporabo vsekakor priporočam še tudi omega-3. Naša posebnost je, da so te maščobne kisline pridobljene z molekularno destilacijo iz dragocenega ribjega olja. Učinkov omega-3 je veliko. In sicer ohranjajo normalne ravni maščob v krvi in krvnega tlaka. Zmanjšujejo vnetja, ki so danes veliko krat vzrok dosti težav, ki nas spremljajo. Pomagajo pri normalnem delovanju živčnega sistema in možganov. Podpirajo naš vid in so pomoč pri shujševalnih dietah. Tabletke so majhne, zato jih lahko uživajo tudi otroci. In ker smo zdaj že toliko povedali o zdravi prehrani, o prehranskih dopolnilih in o gibanju, in če bi zdaj to že malo vse upoštevali, bi verjetno že prišli do praga hujšanja. Zato bom še malo povzela kakšno zanimivost iz tega področja. In sicer, poglejte, izbrala sem sliko, to je Jure Košir, leta 1999 v Kitzbühelu, kjer je osvojil prvo mesto. Kasneje je pa tudi izdal eno pesem, v kateri poje: včasih smučam hit, včasih pa počas. In ker je danes hujšanje postalo v bistvu že šport, se lahko tudi hujšanja na takšen športni način lotimo. In se vprašamo, kdaj je priporočljivo hujšati hitro in kdaj počasi. In sicer, bomo rekli, da imamo več kot 10 kg preveč, v takem primeru si lahko privoščimo hiter štart in malo hitrejše hujšanje na začetku. Zakaj? In sicer kalorični vnos lahko zmanjšamo tudi do 30% in s tem ne bomo dosegli nobenih negativnih posledic, ne bo skrbi, da bi izgubili na mišični masi. Kajti večji del energijskega primanjkljaja pokrijemo lahko iz maščobnih zalog. Vsekakor pa hitri rezultati nam prinesejo višjo motiviranost in lažje vzdržimo na krajši rok. Če pa so naše zaloge manjše, da želimo skuriti še najbolj trdovraten odstotek maščobe, takrat nam pa drastično znižanje kalorij in pa dodajanje nerazumnih količin aktivnosti ne bo prineslo dobrega rezultata. V takem primeru je potrebno voziti počasi, premišljeno in narediti vmes tudi kakšen postanek. Oba pristopa sta dobra orodja, vendar pa moramo upoštevati, kje se mi nahajamo v tem trenutku in v bistvu kaj želimo. Obstajajo tudi majhni triki, ki nam pri tem lahko pomagajo. V prvi vrsti je seveda gibanje tisto, s katerim bomo dosegli najlepše rezultate. Ne samo okrog hujšanja, ampak tudi okrog boljšega počutja in zdravja. Pri hrani pazimo, da resnično dosežemo občutek sitosti. Kajti, kadar smo lačni, zelo težko sledimo našim ciljem. Občutek sitosti nam dajejo
prvi fazi beljakovine, živalskega in rastlinskega izvora in pa se pravi vlaknine. Ne pozabimo pa tudi na dobro hidracijo. Ena izmed takih stvari je, da zelo radi jemo z očmi. Hrana je privlačna. Ampak kadar sledimo nekemu cilju, je zelo smiselno vklopiti tudi možgane in se malo upreti tej naši prvinski želji. Obstaja še tudi eno tako preprosto pravilo 80-20. To pomeni, ne najejmo se do sitega. Pustimo malo prostora. To nam bo veliko pomagalo. In še 15 minutno pomeni, da ko se najemo, ne glede na to, kaj jemo, tudi če je malica, ki traja samo nekaj minut, počakajmo 15 minut. Kajti preden bo prišel občutek sitosti do naših možganov, rabimo vsaj toliko časa. In še zadnje, vsekakor spanje, kvaliteten spanec. In za zdravje, in za hujšanje. Brez spanja ne bo tega. Zaspani smo lačni in lačni smo drugačni. Ne, to kar vsi nekako poznamo, ne? Ko smo zelo utrujeni, se zelo težko upremo mešanici maščob in sladkorja, ki ga živilska industrija zelo spretno zavije v takšne lepe, krasne produkte, ki nas potem vabijo. Želja je tudi večja po hrani, kadar smo utrujeni. Težje se upremo. Tako da dober spanec je sigurno nezamenljivega pomena in močno vpliva na najrazličnejše vidike našega zdravja. Kali Vita je pri tem tudi nam priskoči na pomoč in sicer z linijo One Diet. Ta linija je sestavljena iz šejkov, ki so nizkokalorični nadomestki obroka, potem je tu Burn One in pa vlaknine. Pa si poglejmo, kaj to pomeni. Šejk lahko izbiramo med dvema bogatima okusoma, vanilje in čokolade. In gre za beljakovinski prašek z visoko kakovostnimi sirotkimi beljakovinami iz mleka in mlečnih beljakovin. Kot smo prej govorili o občutku sitosti, ne, je to ena izmed stvari, ki nas v redu nasiti in je hrana predvsem tudi za naše mišice. Dobra mešanica ogljikovih hidratov, izbrane vlaknine, vse skupaj pa obogateno seveda z vitamini in minerali in kombinacijo aktivnih snovi, ki pripomorejo k izgubi telesne teže. Burn One je pospeševalec presnove, kar je zelo pomembno v času hujšanja in je tudi s tem namenom dodan. In še na koncu vlaknine. Tukaj lahko zbirate med nopalinom ali pa pjur inulinom. Oba imata lastnost, da med presnovo nabrekata in s tem povzročata občutek sitosti. Verjemite mi, zelo olajševalna okoliščina v času hujšanja, kjer znižujemo kalorični vnos. Oba tudi podpirata razstrupljanje, o katerem smo govorili. In za dvotedensko dieto, govorimo o hitrem hujšanju, je dovolj en paket, ki ga lahko uporabljate v 14 dneh. Mišljeno je, da zaužijete zajtrk in večerjo v obliki beljakovinskega napitka, vmes si pa privoščite dve manjši malici in pa kosilo. S tem boste kalorični vnos dosti znižali in velika verjetnost je, da vam bo hujšanje precej dobro uspevalo. Če pa niste za tako drastične reze v svojo prehrano, lahko to delate malo bolj počas, kot pravi Jure Košir, in sicer se odločite, da zamenjate en obrok dnevno. Izberete tistega, s katerim imate največ težav. Ali je to recimo zajtrk, ki ga težko si pripravite, ali je to mogoče v času službe, da enostavno si ne morete privoščiti
v redu obrok in nimate časa, to veste vi sami. Izberite tisto, kar vam predstavlja največjo težavo. In da ne bomo samo govorili, bi jaz prosila Majo, da nas tudi povabi na degustacijo teh krasnih izdelkov, da tudi sami preizkusite, o čem govorimo in se morda tudi odločite za kakšen taki tretma.